Predsednica Republike Slovenije, doktorica Nataša Pirc Musar. Republike Slovenije, občinske svetnice in občinski svetniki, in jezikovno identiteto vsakega pripadnika manjšine, ampak tudi ustvariti primerne razmere z ustvarjanjem ozračja strpnosti in dialoga, pa mora družba omogočiti, da kulturna raznolikost ni vir in dejavnik razhajanj, ampak duhovnega bogatenja v družbi. En lep dober dan vsem skupaj, dobrodošli v predsedniški palači, prvič pod mojim vodenjem te hiše in države. Zelo sem vesela, da vas lahko pozdravim. Predvsem bi se danes želela z vami pogovoriti o težavah, ki vas tarajo. Rada bi vam seveda čestitala ob svetovnem dnevu Romov, ki je bil 8. aprila. Res se vam opravičujem, ker nisem bila v Sloveniji in se vašega dogodka centralnega nisem mogla udeležiti, ampak upam, da mi tega ne zamerite preveč. Danes bo še več priložnosti za pripričana sem dobro razpravo. Evo, dober dan še enkrat, bom jaz začela. Prvi posvet z Romi in Romkinjami. Moram kar na začetku poudariti, da sem res zelo vesela, da so bile tudi tri predstavnice ženskega spola danes med udeleženci te razprave. Romom sem seveda najprej čestitala ob svetovnem dnevu Romov, ki je bil 8. aprila, žal me takrat ni bilo v Sloveniji, sem se jim seveda tudi opravičila in upam, da danes nadoknadila zamujeno, prepričana sem, da se bomo kdaj še srečali. Zdaj, glavni poudarki današnjega posveta so pa sledeči. Izjemno zadovoljna sem, da je vlada Republike Slovenije ustanovila posebno delovno skupino, ki se bo ukvarjala z romsko problematiko. Vodijo državni sekretar dr. Anton Grizold. Poudarek njegov je bil izjemno pomemben in sicer, da se bo vlada lotila reševanja problemov Romov in Romkin dvotirno. Poudaril je, da gre v tem prvem koraku za akcijski načrt, torej prvi korak je tisti korak, kjer so težave najbolj problematične. Drugi tir tega reševanja problematike so pa seveda sistemske rešitve. Iz razprave sem izluščila 6 najbolj pomembnih točk. Zame osebno prva in res izjemno pomembna točka reševanja problematike romskih naselij je voda. Dostop do vode je osnovna človekova potreba, ki zagotavlja osnovno človekovo dostojanstvo čisto vsakemu posamezniku. Okrog vode se vrti potem seveda tudi problematika otrok v šolah. Otroci nekako ne želijo v šolo, ker niso čisti, so deležni kritik, šikaniranja svojih sovrstnikov, kar seveda ni dobro. Ne nazadnje je tudi OZN, torej Organizacija Združenih narodov, opozorila Slovenijo, da moramo dostop do vode zagotoviti čisto vsakemu prebivalcu Republike Slovenije in največ težav je z oskrbo z vodo ravno v romskih naseljih. Sem pa vesela, da se je na Dolenjskem začelo premikati, namreč v naselju Žabjak so mi omenili današnji gostje, da je bilo precej narejenega, urejene poti, mislim, da tudi elektrika in voda v tem naselju, za kar sem seveda odgovornim neizmerno hvaležna. Druga točka, ki smo jo identificirali v današnjem posvetu, je prostorsko urejanje. Prostorsko urejanje je problematično ne v vseh občinah. Mi imamo 20 občin v Republiki Sloveniji, kjer imamo tudi romske svetnike, kjer se na tej problematiki
lahko dela dobro, lahko bi se seveda še bolje. Problem, ki sem ga zaznala, je, da nekatere občine ne želijo omogočiti niti odkupa Romom in Romkinjam, ki bi si želeli odkupiti zemljišča, na katerih bi ali želeli postaviti ali so že postavili svoja prebivališča. Tretja točka, ki sem jo zaznala in v katero se bom skupaj s svojimi svetovalkami in svetovalci res poglobila, so otroci v šolah. Izjemno problematično je, da romski otroci v šole ne hodijo, manj težav v Pomurju in Prekmurju, več seveda na Dolenjskem in v Posavju, tudi že kolikor toliko dobro na področju Krškega so stvari urejene. Glavni problem, na katerega so me opozorili današnji sogovorniki, je nepoznavanje slovenskega jezika. Še ena pomembna poanta današnjega posveta je, in jaz upam, da se bomo vsi odgovorni tega malce bolj zavedali, namreč želja Romov je, in mislim, da je tako tudi prav, da se nič ne bi smelo urejati brez Romov. Torej, ne o Romih brez Romov. To se mi zdi res izjemno pomemben poudarek. Otroci morajo sedeti v razredu, predlogi romskih skupnosti so, da bi se morda več časa, več ur posvetilo izobraževanju slovenskega jezika za romske otroke. Nekako mislim, da smo vsi skupaj prišli do zaključka, da je lepša prihodnost za Rome in za romske otroke zagotovo, če zaključijo proces izobraževanja in ne samo osnovno šolo. Veliko si jih želi nadaljevati šolanje tudi v srednjih šolah, ne nazadnje tudi na fakultetah, že imamo nekaj Romov in Romki in izjemno dobro deluje akademski romski klub, tudi tega sem seveda zelo vesela. Z dr. Grizoldom in poslanko Tamaro Vonta smo spregovorili tudi o tem, kako se lotiti sistemskega reševanja problemov Romov in prišli do zaključka, da tudi sistemske rešitve morajo biti fokusirane in specifične za posamezna naselja, če želite za posamezne občine, skratka različne rešitve za različna naselja. Tega se moramo vsi še kako zavedati. Ena zadeva me je pa res negativno presenetila, nisem vedela za to, namreč menda se slabša zdravstveno stanje Romov. Slovenija je nekako opustila zdravstveno oskrbo v romskih naseljih, zdravniki in medicinsko osebje v romska naselja ne hodijo več ozaveščati, če želite, o kontracepciji, o spolnih odnosih, o splošnem zdravstvenem stanju in preventivi. Nekako je to izostalo, v preteklih letih pa je bilo vendarle bolje urejeno. Veliko Romov in Romkin ima seveda tudi težave s tem, ko že dobijo določena zdravila, kako in na kakšen način jih pravilno jemati, kdaj, kako pogosto. Skratka, tisto čisto osnovno izobraževanje za zdravstveno preventivo, iskreno menim, da bi tu Slovenija lahko naredila več in bolje. Šesta točka, s katero smo se strinjali oziroma v kateri smo se poenotili, je pa točka delovanja centrov za socialno delo. Menda centri za socialno delo ne hodijo več tako pogosto na teren v romska naselja, nekako je tudi to kot zdravstvena oskrba izostalo. Tudi tu se bomo potrudili in pogledali, kje je ta zastoj nastal, kaj bi se dalo seveda narediti še bolje. In če zaključim svoje razmišljanja, rekla sem, da je prva točka voda. Voda omogoča res neko osnovno človekovo dostojanstvo. V 21. stoletju si nobena moderna država, moderna demokracija ne bi smela privoščiti, da so njeni prebivalci in Rome in Romkinje smatram za prebivalce naše domovine, skratka, da nihče ne bi smel biti brez vode in osnovnih ustreznih sanitarnih razmer. Romi so me seveda opozorili tudi na povečanje sovražnega govora, sovražnih besed, raznih diskriminacij, tudi segregacije, če želite, rada bi povedala sledeče. Težav ne bomo rešili s sovraštvom. Sovraštvo ne bo pripeljalo do potrebnih rešitev. Vsi skupaj se dajmo zavedati, da lahko le skupaj premikamo gore. Sama sem pa Romom in Romkinjam vendarle povedala tudi eno stvar. Če govorimo nič brez Romov o Romih, se moramo zavedati tudi, da so Romi
lahko del rešitve oziroma da morajo biti del rešitve. Tudi sami bodo morali znati iskreno sebi pogledati v obraz in si priznati, kje naredijo premalo, kje torej lahko naredijo več in bolje. In tu apeliram na vse, na res vse romske starše, morda bolj na matere, da naj pošiljajo svoje otroke v šole, to je nekaj, kar jim bo zagotovilo lepšo prihodnost. Toliko z moje strani, zdaj pa seveda predajam besedo gospodu Jožefu Horvatu Mucu, ki dolgo vrsto let deluje na področju romskih politik. In gospod Horvat, prosim še vaš pogled na današnjo razpravo. Hvala, gospa predsednica. Najprej bi se zahvalil predsednici za povabilo, da smo bili sprejeti in da smo imeli priložnost povedati tisto, kar je v tem času, predvsem ob prazniku Romov, bilo potrebno izreči oziroma opozoriti. Strinjam se s tem, kar je gospa predsednica povedala. Mislim, da je neka določena pot začrtana. Pogovarjamo se z delovno skupino pri vladi Republike Slovenije, ki ima seveda veliko razumevanje za reševanje romske tematike. Velikokrat se pogovarjamo o tem, da določene stvari se ne dajo rešiti preko noči, vendar pa v vseh teh letih, kolikor jaz se ukvarjam z romsko problematiko, smo vedno mer izpostavili nekaj temeljnih problemov. To je pitna voda, elektrika, bivalne razmere in zdravstveno stanje. To so področje, o katerem smo danes govorili tudi pri gospe predsednici in seveda o teh vprašanjih se pogovarjamo že 30 let. Tu na tem področju nekega vidnega napredka v nekaterih sredinah, ki Romi živijo, nismo naredili. Seveda so vedno vzroki ali ni pravne podlage, ali ni sredstev, ali pa se nekako odlašajo te odgovornosti, eno ministrstvo na drugo ali pa recimo lokalna skupnost na državo in obratno. Mislim, da je tu, kot je gospa predsednica povedala in kar so danes tudi tisti, ki se ukvarjajo z romsko problematiko povedali, potrebno je določene stvari reševati sistemsko, seveda s poudarkom na tiste specifične probleme, ki v nekem določenem okolju izstopajo. Tudi sami smo veliko krat v preteklosti na takšen način izpostavili probleme, tudi predlagali takšne in podobne rešitve in tukaj mislim, da predvsem to, da mnogi iz državnih inštitucij imajo nekako željo potem, da bi se romski položaj spremenil na boljše in pa seveda s tem, da je tudi veliko razumevanje ima gospa predsednica in je tudi ponudila svojo pomoč takrat, ko bo ta pomoč potrebna, smo zelo veseli, kajti vsaka pomoč, vsaka reakcija na tisto, ki sproža nezadovoljstvo, predvsem pa sovražni govor, diskriminacijo, segregacijo in podobne neprijetne stvari, je prav, da tudi gospa predsednica za svojo avtoriteto pove, kaj je pravzaprav v tej družbi potrebno in tega smo seveda veseli. Zdaj, rad bi izpostavil, velikokrat je bilo rečeno, recimo o izobraževanju romskih otrok, moram reči, da se v zadnjem času določene stvari na področju romskih otrok spreminja na slabše, tudi v romskih naseljih, torej ni tako, kot bi moralo biti, ogromno slabega se dogaja romskim otrokom, tudi v nekaterih šolah stvari niso takšne, kot bi morale biti, pa če izpostavim samo eno vprašanje, na katerega smo že večkrat opozorili tudi Ministrstvo za izobraževanje, da naj spremeni določene stvari, predvsem, ko govorimo o romskih pomočnikih, torej romski pomočniki so se sistematizirali, delovno mesto sistematizirali tako, da je zapisano, da se romski pomočniki, da je njihovo delovno mesto takšno, da se ukvarjajo z gibalno oviranimi osebami, torej otroci. To ne sme biti neko merilo, tukaj se bo tudi Ministrstvo za izobraževanje moralo vse skupaj najti bolj primeren naziv za delo, delovno mesto romskih pomočnikov. Danes o tem sicer nismo govorili, jaz to izpostavim kot nek poseben problem in seveda tisto, kar je najbolj pomembno, kar je tudi predsednica rekla, torej nič brez Romov.
Mi smo ogromno predlogov predlagali v preteklosti, tudi tiste, ki bi lahko prinesle konkretne rešitve, vendar nekega posluha seveda ni bilo. Danes je gospod Grizold, ki vodi delovno skupino za romska vprašanja oziroma za reševanje romske problematike, zelo dobro rekel, 30 let se ukvarjamo z nekaterimi problemi, s katerimi se Romi soočamo, pa pravzaprav nekega rezultata oziroma nekega napredka ni. Jaz se pridružujem tej misli in sem mnenja, da je potrebno vse tiste postopke oziroma tiste ukrepe, programe, ki v slovenskem prostoru obstajajo za reševanje romske problematike, niso učinkoviti, jih je treba enostavno odstraniti oziroma se jih več ne lotiti, ampak sprejeti neke nove programe, ki bodo prinesli določene rezultate. Torej, vsi tisti projekti, programi, kar obstaja v slovenskem prostoru, tako na državni kot na lokalni ravni, in so pozitivni, jih je treba nadgraditi in seveda sprožiti postopek za uvedbo novih programov, ki bodo prinesli seveda izboljšanje položaja romske skupnosti v Sloveniji. Romi se tudi sami ogromno trudimo, da bi ta položaj bil izboljšan. Vendar vedno rečem takole, če se moramo vsi skupaj nekako potruditi, vključevati v ta proces, potem moramo imeti tudi Romi za to ustvarjene možnosti. Veste, velikokrat tudi romski aktivisti, vsi tisti, ki se ukvarjamo z romskim vprašanjem, velikokrat nimamo te možnosti, da bi lahko delovali tako, kot se od nas tudi pričakuje. Kajti, gledajte, Romi na terenu pričakujejo marsikaj. Vse. In torej ne samo infrastrukturo, ne samo vodo in elektriko, ampak tudi kaj drugega. Tisto, kar seveda mi kot predstavniki romske skupnosti ne moremo zagotoviti. Torej, mi ne moremo in nismo pozvani, da recimo lahko zagotovimo vodo, elektriko v nekem določenem naselju. Zato so pristojni drugi organi, mi pa moramo imeti možnosti oziroma se nam morajo dati te možnosti, da lahko sodelujemo v tem procesu, skupaj seveda z ostalimi, ki so pristojni, da bo prišlo do realizacije tega, da bodo seveda romska naselja urejena, da bo tudi infrastruktura pridobljena v teh naseljih in po drugi strani, da se bodo tudi lokalne skupnosti romskega vprašanja lotili tako, kot je potrebno. In ne nazadnje bi rad povedal še naslednje. Glejte, politična volja, tam, kjer je politična volja, tam se v romskih naseljih naredilo ogromno. Tega ne smemo zanikati, kajti tudi tu se je naredilo. Tam, kjer politične volje ni, je lahko denar, so lahko možnosti, so lahko ukrepi, je lahko zakon in seveda tam, kjer politične volje ni, tam tudi rezultatov ne bo. Hvala. Hvala lepa. Luka Tetičković, STA. Zdaj, mene zanima, kje točno se zatika pri izgradnji komunalne infrastrukture, predvsem vode, elektriko ste tudi omenili, pač na kateri točki procesa se zatakne in za katera naselja, o katerih naseljih govorimo, verjetno ne o vseh? Zdaj, jaz sama konkretnih podatkov ne poznam, morda bo gospod Horvat vedel več, ampak v razpravi sem zaznala, da se zatika v določenih občinah. Mislim, da je gospod Horvat lepo povedal, da tam verjetno ni dovolj politične volje za te stvari urediti. V mnogih občinah se je to dalo urediti, v nekaterih pa ne. Nekako so me upozorili tudi na to, da negativne izjave proti Romom letijo v času volivnih kampanj, ko seveda prebivalstvo pritiska na kandidate župane, da se do te problematike opredeljujejo na način, da je večina seveda zadovoljna s slišanjem. Gospod Grizold mi je zagotovil in tudi sama bom to področje spremljala, da se bomo dotaknili tistih občin, kjer je te politične volje premalo, da bi se stvari uredile. Gospod Horvat, mogoče vi bolj konkretno? Jaz bi čist na kratko povedal oziroma odgovoril na vaše vprašanje. Tukaj je kar nekaj zadev, ki vplivajo na to, da se romska naselja ne morejo urejevati. Zdaj, prvo vprašanje je, kaj je pravzaprav romsko naselje. Tukaj je veliko variant, kaj je pa kaj ni. Ampak tisto, kar je najbolj pomembno, je to, da pri teh zadevah so ovire predvsem tega značaja, da enostavno niso urejene lastniška razmerja, parcelizacija, občinski prostorski akti, seveda
seveda posledično niso sprejeti in seveda drugi akti oziroma druge zadeve, kot so gradbena dovoljenja in vse ostalo, kar spada zraven. Zato je zdaj zaznavamo v zadnjem času, da je kar nekaj Romov, ki se skušajo integrirati v prostor z, bom rekel, neromskim prebivalstvom, ker se skušajo urediti svoje bivalne razmere, kupiti kakšno zemljo, kupiti kakšno hišo, graditi recimo kakšno hišo, vendar pa v nekaterih okoljih jih enostavno večinska skupnost ne sprejema oziroma nimajo oziroma jim ne dovolijo, da bi bili pravzaprav njihovi sosedi oziroma da bi imeli te možnosti tega odkupiti. Tam, kjer so te razmere urejene, torej lastništvo in vse ostalo, kar sem prej našteval, tam v bistvu ni nekih problemov. Zatika se pa seveda tudi pri tistem vprašanju, ko pa te možnosti so in recimo Ministrstvo za okolje in prostor mora izdati oziroma bi lahko izdalo ali pa nekako določilo spremembo namembnosti, torej iz nekega kmetijskega zemljišča v gradbeno zemljišče. Tudi tukaj se zatika in tu je ogromno vprašanj, ogromno stvari. Pa če mi je dano dovoljeno, bi rekel takole, pri nas so ti postopki ne samo težki zaradi teh vprašanj oziroma vzrokov, ki sem jih povedal, ampak tudi časovno, prevelika birokracija, ne, za gradbeno dovoljenje čaka z več let. In takrat, ko se ureja neko naselje, je to še dodaten problem. Sandi Horvat, RTV Slovenija. Jaz imam vprašanje, če ste se morda dotaknili kakšnega vprašanja glede spremembe zakona o romski skupnosti, tudi mogoče delovanja sveta romske skupnosti, ki v vseh teh letih pač ne nudi možnosti vključevanja ostalih pripadnikov romske skupnosti, morda tudi visoko izobraženih Romov, ker ima pač Zveza Romov monopol dvotretinski delež v svetu romske skupnosti, ki je pač samo ena od petih romskih zvez. Ta tema je zagotovo na dnevnem redu te posebne vladne skupine. Sem pa Romom in Romkinjam danes tudi povedala eno stvar. Če sami med seboj ne bodo sodelovali, rešitve ne bodo hitre. Velik problem je, da se med seboj ne razumejo. Zavedajo se tega problema, nekako sem vendarle zaznala, da je pripravljenost, da se tudi med seboj pogovorijo in rešitve mora vlada najti skupaj z njimi. Če Romi ne bodo poenoteni, bodo rešitve počasne, ne bodo hitre. Torej, spet smo pri skupni odgovornosti. Ne samo vlada, ne samo kaj država lahko stori za Rome, ampak tudi kaj lahko Romi storijo za to, da bodo njihovi problemi hitreje rešljivi. Če mi gospa predsednica dovolite, da še sam dam odgovor, ker sem tudi izvan kot predsednik Zveze Romov Slovenije. Glejte, zdaj moramo se vsi priznati eno dejstvo. Če ni Zveze Romov Slovenije, potem ni predstavništva romske skupnosti v Sloveniji. To smo spoznali v preteklih letih. Res je, kot je novinar prej vprašal, v slovenskem prostoru obstaja več romskih zvez, vendar te zveze ali so propadle, ali ne delujejo, ali so neaktivne. In torej, če ne bi bilo Zveze Romov Slovenije, ki seveda drži ves ta predstavniški aparat v državnem nivoju, potem seveda kdo bi pa bil tisti, ki je še vedno stabilen, še vedno tu in se še vedno ima voljo se ukvarjati z romsko problematiko glede na težo same problematike in seveda na vpliv in, bom rekel, tudi pritisk sami romske skupnosti. Naj povem, da smo samo za prejšnji mandat, pred 4 leti in tudi zdaj, v tem mandatu tudi sam osebno ogromno ljudi povabil na razgovor, z mnogimi sem se pogovarjal in jih tudi nagovarjal, da naj se priključijo, naj pridejo k sodelovanju, naj se vključijo v svet romske skupnosti. Vendar moram reči, predvsem na jugovzhodnem delu tega sodelovanja tudi Romi sami niso izrazili. Če se spomnimo 4 leta nazaj, recimo tudi 7 predstavnikov iz lokalne samouprave, torej svetniki, romski svetniki, pred 4 leti niso sodelovali pri svetu romske skupnosti, so se tako tudi sami odločili, torej letos oziroma v sedanjem mandatu, ker zakonodaja tako tudi določa, v prvem poskusu volitev jim ni uspelo. Torej, takrat je Urad za narodnost izpeljal volitve, oni se niso mogli zjediniti, niso se mogli vse skupaj, enostavno niso mogli iti na volitve, ker bi moralo biti 11
predstavnikov, ki so šli voliti, oziroma bi morali, in 7 kandidatov. V prvem poskusu jim tega seveda ni uspelo. Šele z drugim poskusom jim je nekako uspelo dobiti 7 članov iz vrst romskih svetnikov, da so postali člani sveta romske skupnosti. Pa s tem ne branim Zvezo Romov Slovenije, ampak hočem samo povedati dejstvo, kakšna je ta politična ali kakšna druga situacija, kakorkoli to vzamemo v slovenskem prostoru. Hvala. Do naslednjič. Sivanje.